Spoštovane gledalke, cenjeni gledalci, ljubiteljice in ljubitelji nogometa, prisrčno pozdravljeni. Znova je nedelja in znova je pred nami prenos ekipe oziroma prenos tekme ekip AŠK Bravo in pa tokrat NK Termit Moravče. Gre za 18. kolo lige MNZ Ljubljana, torej za peto ligaško nogometno druščino na športnem parku v Ljubljani, tako imenovani Žak. Je gostitelj tega tekmovanja oziroma teletekme, kot rečeno 18. tekma v prvenstvu, AŠK Bravo pa napada še 18. zmago v tem tekmovanju. Ekipa, ki bo danes nastopila v belih dresih, je na 17. tekmah zmagala prav tolikokrat in ima 51 točk in že kar 3 kola je znano, da bo ekipa AŠK Bravo tudi po koncu prvenstva končala na prvem mestu, na mestu, ki ga drži vse od prvega kola, od 1. septembra leta 2013. Ekipi sta se do sedaj pomerili dvakrat na medsebojnih obračunih v letošnji ligi, prvič sredi septembra, ko je ekipa AŠK na temle stadionu slavila s 3-1, na to pa še zadnje jesensko kolo sredi novembra, ko je v Moravčah AŠK slavil z 2-1 in tako zaenkrat Moravčanom, ki zaenkrat zasedajo 6. mesto v MNZ ligi na lestvici z 21 točkami, tako danes iščejo točko, ki pa mislim, da jo bodo težko dobili, glede na to, da je postava AŠK praktično nespremenjena, no pogrešamo dva nogometaša iz prve enajsterice in sicer sta to Denis Mušič in pa Žiga Cimprič, oba imata namreč 4 rumene kartone in tako morata počivati eno tekmo. No tudi na drugi strani pri Moravčah, pri klubu, ki je bil ustanovljen leta 1974, danes ni standardnega igralca in sicer Jureta Vrankarja, ki prav tako počiva zaradi 4 rumenih kartonov. Kot vidite, je počasi vse pripravljeno, da se srečanje 18. kola začne. Včeraj je bila že odigrana ena tekma in sicer sta se pomerila drugo in tretjo uvrščena ekipa tele lige, NK Dolomiti in pa NK Dragomer. 2-1 so Dolomiti zmagali doma, kljub temu, da so po prvih 45 minutah zaostajali z 0-1. Takole, sodniška trojka čaka na pregled vseh nogometašev, vseh številk in celotne registracijske procedure. No in kar poglejmo, kdo je glavni sodnik, to je Luka Klančar. Pomočnika sta Jani Jeraj in pa Blaž Zidar, medtem ko je delegat in pa tudi kontrolor sojenja Drago Kos, nekoč odlični mednarodni sodnik. No takole, glavni sodnik Klančar pelje na sredino igrišča obe ekipi, za trenutek pa lahko vidite tudi domačega trenerja Gorana Stankoviča, ki je dejal, da kljub temu, da njegova ekipa že ve, da bo končala prvenstvo na prvem mestu, da motiva fantom ne manjka, predvsem mladih nogometašev je, ki so seveda željni dokazovanja in tudi na tekmah, ki v rezultatskem smislu ne pomenijo več veliko, pa so kljub temu fantje motivirani, kar seveda dokazujejo tudi rezultati. AŠK Bravo je namreč na zadnjih dveh gostovanjih dosegel kar 13 golov skupno, najprej so z 8-0 premagali Šmartno, nato pa v 17. kolu spet 1-1 ekipo Dragomerja. Takole se pozdravljata obe ekipi in pravi je seveda, da pogledamo obe začetni enajsterici. Pri domačih je še 17. v letošnji sezoni v vratih Jan Zibelnik, nato pa v obrambi od leve proti desni Daniel Katič, Tomaš Horvat, kapetan Branko Sviler in pa Žiga Pahor, ki danes slavi svoj 20. rojstni dan, ampak o tem nekoliko več kasneje. No nato na sredini defenzivna vezista Blaž Kof in pa Luka Đukić, nato na sredini nekoliko bolj proti nasprotnikovemu golu Denis Katič, Timotej Kotnik Jesih in pa Mateuš Fortin, v konici napada pa Siniša Marinović, ki je na dosedanjih 7 tekmah dosegel 10 zadetkov, vseh 7 tekem pa je Siniša Marinović odigral v spomladanskem delu tega prvenstva. Poglejmo še v modro-črne drese odete gostujoče nogometaše in sicer v vratih je najstarejši nogometaš na igrišču Aleksander Mencinger,
gospod, ki je dopolnil že 43 let, na to pa nogometaši, ki si sledijo v polju, Blaž Urbanija, Aleš Zore, Jure Vesel, Miha Capuder, Matej Bizil, ki upravlja tudi vlogo trenerja, Jožef Kunavar, Florian Mal, Nec Matečko, Jan Konček in pa Jure Orehek. Torej, vse je pripravljeno, da se tekma 18. kola Lige MNZ Ljubljana tudi prične, torej uštevši današnjo tekmo še 4 tekme do konca letošnje Lige MNZ in kot rečeno s 51 točkami, daleč pred vsemi, natančno 22 točk prednosti imajo igralci AŠK-ja pred vsemi nasprotniki in seveda brez večjih težav bodo nogometaši ekipe AŠK-ja najverjetneje napredovali v višjo ligo, vsaj upamo, da bo tako, čeprav še sedaj ne vemo, potem ko so pri nogometni zvezi Slovenije reorganizirali tretje lige, iz dveh so sedaj nastale 4, ampak še vedno čakamo na popolnitev. No, sedaj pa prvo posredovanje Tomaža Horvata prek Murca v vrstah ekipe AŠK Bravo. Dobro je zaustavil napadalca in tudi najboljšega strelca ekipe iz Moravč, to je Jan oziroma Jure Orehek, najboljši strelec v trenutni postavi, kajti Matej Ravnikar danes ni debitiral oziroma ni na spisku trenerja in Ravnikar, ki ima sicer 7 zadetkov na svojem računu, danes ne bo mogel pomagati svojim soigralcem. Poglejmo še, koliko zmag, porazov in remijev so dosegli gostujoči nogometaši. Na 17 tekmah so zbrali 6 zmag, 3 remije in pa 8 porazov. Na zadnje pa so NK Šmartno premagali z rezultatom 3-1 in tako zabeležili, kot rečeno, svojo 6. zmago in z 21 točkami držijo 6. mesto. No, z nami pa je danes, tako kot na vseh domačih tekmah, ki jih seveda prenašamo tudi na naši spletni strani nk-bravo.si in pa na 3 televizijah Arena TV, RTS in pa Sponka TV, tudi sekretar kluba Matjaž Jakopič, ki nam bo zagotovo postregel s kakšno zanimivo informacijo in pa predvsem z tistega strokovnega vidika ocenil današnjo tekmo, ki seveda lahko znova pričakujemo, da bo na koncu uprit ekipe AŠK Bravo, seveda glede na pretekle rezultate tako domačih tekem, kot tudi medsebojnih obračunov proti ekipi Termit Moravče. Matjaž, morda za začetek. Prvič v spomladanskem delu se mi zdi, da v prvih 2-3 minutah ima nasprotnik več žoge v svojih nogah in da je več v napadalni polovici polja kot v obrambi. Ja, res se mi zdi, kaj s tem, da so fantje zadev vzeli mogoče nekoliko prelahko, ne preveč motivirano, kar je seveda lahko posledica različnih vplivov, ki se dogajajo, vendar kljub temu mislim, da je tole začetno stanje in da se bo po parih minutah zadeva kaj hitro spremenila. Vsekakor bi želel povedati, da gre prvenstvo koncu, da je osvojeno prvo mesto, da je med igralci seveda tudi velika nervoza, kam in kako se bo napredovalo, če se bo napredovalo, ali se bo stalo v istem rangu tekmovanja, ali se bo igralo z istimi nasprotniki, ki so jih sedaj celotno sezono pravzaprav mleli. In pa seveda je tudi v znamenju tekme z Univerzo v Mariboru, z Univerzo v Londonu in pa pripravo za Evropsko univerzitetno prvenstvo v Rotterdamu. Vse te so stvari, seveda, ki sedaj spremljajo te mlade fante in negotovost, ne, ki je dokaj velika, seveda, ne more tudi ven iz igrišča.
Ja, Matjaž je omenjal tri pomembne tekme. Prva se bo že zgodila v zelo kratkem času in sicer naslednji ponedeljek, 26. maja, ko se bo reprezentanca Univerze v Ljubljani, ki je sestavljena večino iz nogometašev ekipe AŠK Bravo, kajti nogometni klub Bravo ima podpisano pogodbo oziroma sodelovanje z Univerzo v Ljubljani in tudi na podlagi tega je nastala ekipa AŠK Bravo, torej proti mariborskim kolegom se bodo pomirili v ponedeljek 26. tega meseca, ko bodo odigrali tekmo na Ljudskem vrtu, torej na glavnem stadionu v Mariboru. Zagotovo zelo zanimivo srečanje in če le imate čas in pa možnost, oglasite se v Mariboru ob 17:30 se bo začela tista tekma, ampak o tem bova povedala še nekoliko več. Kasneje, ob tem pa še dva datuma, 18. junij, ko naj bi se pomirila ekipa in ena proti nič, sedaj zelo natančen strel Luke Đukića, ki je z glavo ustrelil, da rečem tako, čeprav je miril z levico, ampak zelo natančno je videl luknjo ob levi vratnici vratarja Aleksandra Menzingerja in v 6. minuti ekipa AŠK Bravo vodi z 1:0. Lahko rečeva, da je bil gol dosežen ne dobesedno, ampak z glavo. Ja, mislim, da si uporabil pravi izraz. Gol je bil dejansko premišljen, usmerjen v prazen del vrat in zelo, zelo natančen. Luka Đukić je dosegel svoj 10. gol in se je s tem izenačil z najboljšim strelcem Sinišo Marinovićem. Torej na 18. tekmi je Luka Đukić, 24-letni nogometaš, ki študira v višji šoli Erudio, tako prišel do dvomestnega števila in skupaj z Sinišo Marinovićem sta tudi najboljša strelca letošnje Lige MNZ Ljubljana. Torej, prej sem omenjal datum 18. junij, ko bo v Ljubljano prišla ena izmed londonskih univerz in se pomirila na dvoboju proti reprezentanci Univerze v Ljubljani. Torej, še ena lepa nogometna druščina oziroma še eno lepo nogometno dogajanje in predvsem z ekipo AŠK in pa predvsem z veliko voljo predsednika NK Bravo Darka Klariča se o pomoči Univerze v Ljubljani razvija tudi univerzitetni šport, ki je drugod po Evropi in predvsem v Ameriki bistveno bolj razvit. Naj samo omenim slovito veslaško regato med univerzama Cambridge in pa Oxford, ki vsako leto poteka v Londonu na reki Temzi. To je, mislim, da najstarejše študentsko tekmovanje, kajti že več kot 250-krat sta se ekipi med seboj pomirila in morda tudi nogometni dvoboj med Mariborom in Ljubljano, med obema univerzama, kdaj v prihodnje doseže takšno številko. Če bi dosegli to, bi bila to zares izjemna številka in pa zagotovo zelo, zelo velik uspeh, lahko rečemo, za tiste, ki so orali ledino in to ima zelo, zelo, zelo veliko pri tem ekipa AŠK Bravo in pa celotni sistem Bravo. Znova poizkus podaja proti Marinoviću, ta se je nekoliko zapletel. Mateuš Fortin je z 9 streli oziroma z 9 goli drugi najboljši strelec svoje ekipe in tako ima Goran Stanković v ekipi zres 3 izrazite napadalce oziroma 3 nogometaše, ki zelo radi dosegajo zadetke. To so torej Marinović, ki je seveda po svoji osnovni nogometni izobrazbi napadalec, kot pa tudi Mateuš Fortin in pa Luka Đukić. Fortin tudi produkt nogometne šole NK Bravo, igral je tudi za ekipo Bravo študent, ki je nastala pred leti. No, za Bravo študent pa je poleg Fortina nastopil tudi Denis Kaltak in pa Branko Sviler, 2 nogometaša, ki igrata tudi v, oziroma 3 nogometaši, ki igrajo v ekipi AŠK. Prav tako pa je tukaj tudi Jan Zibelnik, ki je zbral 12 nastopov za ekipo Bravo študent, ki je nastopala v sezoni 2010-2011.
Takole so se nogometaši Termita iz Marauč nekoliko umirili po tistem prejetem zadetku v šesti minuti, ampak sedaj poizkušajo s hitrimi protinapadi presenetiti ekipo Anšeka Brava, ki je kdaj pa kdaj, predvsem ob nekoliko višjem vodstvu, zapravila nekaj lepih priložnosti na preteklih tekmah. To ves čas Matjažem ponavljava, da se to v nadaljevanju ne bo smelo ponavljati oziroma v prihodnji sezoni, čeprav še ne vemo, v kateri ligi bo ekipa Anšeka Brava igrala. Prej si Matjaž omenil, da bi se lahko zgodilo, da ekipa ŠK ostane v istem nivoju tekmovanja, ampak samo v primeru, če pete lige ne bi bilo več, ali kako? Ja, prav gotovo bo iz regionalne Ljubljanske lige napredovalo kar nekaj ekip, tako da verjetno v Ljubljani ne bo možno sestaviti več kot 14 ekip, ki bi tekmovali potem v samo eni ligi MNZ Ljubljana. In v tem primeru seveda bi se ponovno srečali z istimi nasprotniki, kot so se srečevali vso sezono. To bi vsekakor bilo totalno nemotivirana zadeva in tako za nogomet, kot tudi za samo ekipo zelo, zelo slabo. Tako da mislim, da seveda bo danes vsaj možnost kvalifikacij klubu, da se poteguje za vstop v tretjo slovensko nogometno ligo, kot je bila ta možnost dana že za sklepom izvršnega odbora oziroma sklepom odbora za nujne zadeve nogometne zveze Slovenije ekipama v MNZ Celje in pa MNZ Maribor. Torej, za tretjo ligo naj bi se ekipa ŠK-ja pomerila na dodatnih kvalifikacijah. Torej, morda so vse tiste, ki niste spremljali preteklih prenosov ekipe domačih tekem ŠK-ja, naj povem, da bo iz sedanjih dveh tretjih lig, torej vzhod in zahod, bodo nastale štiri tretje lige in seveda še vedno se poraja vprašanje, koliko ekip se bo prijavilo v tretjo ligo iz regionalne Ljubljanske lige. Kot je omenil Matjaž, bo napredovalo nekaj ekip neposredno v tretjo ligo, ampak do popolnitev mest je še kar nekaj prostora. In v primeru, da pete lige oziroma lige MNZ Ljubljana ne bi bilo v prihodnje več, bi na ta način ekipa ŠK Brava sicer po številki napredovala v četrto ligo, ampak še vedno bi bila v najnižji nogometni ligi in bistveno, kar je, bi se mirila z istimi nasprotniki. No, sedaj je poizkušal Timotej Kotnih Jesik, za katerega je to 16. nastop, dosegel je že en zadetek, gre pa za najmlajšega nogometaša trenutno na igrišču, kajti nogometaš iz Kopra šteje 19 let, na klopi sta še dva 19-letnika in sicer Jani Nešković in pa Vid Gabriel, poleg njiju pa še Jure Slomšek in pa prvič danes tudi Aljaž Škrinjar, ki bo morda dobil priložnost v drugem polčasu, sicer pa še zaenkrat še po statusu mladinec. Enka Brava. No, sedaj prvi kot tudi za gostujočo ekipo. Takole bo tale udarec skota izvedel Blaž Urbanija. No, prišli so do priložnosti igralci Termita iz Marauč, tole dobro je posredoval Jan Zibelnik in še vedno Zibelnik ostaja pri zgolj 12 prejetih zadetkih. Tokrat moramo zapisati priložnost za gostujočo ekipo. Mislim, da je bil pri žogi Florian Mal, ampak na srečo ekipe ŠK ostaja pri 1-0 in zadetku iz 6. minute, ko je bil uspešen Luka Đukić. No, takole se mi zdi, da je nasprotni branilec ostal preveč osamljen v našem kazenskem prostoru. Ja, lahko bi bolje izkoristili to priložnost, ne, do katere pa seveda v neki organizirani obrambi v te priložnosti sploh ne bi smelo priti. Nobeden od igralcev ni skočil, vsi so samo gledali žogo v 5-metrskem prostoru, ker seveda za višji nivo, ponovno, če govorimo o višjem nivoju, ni sprejemljivo. Dobro je sedaj
posredoval Luka Đukić, v obrambi sedaj pa že v napadu Matevž Fortin. Matevž Fortin je preigral dva in pade v kazenskem prostoru. Toda glavni sodnik Luka Klančar ne kaže na belo točko, ampak zgolj pušča prednost. Zdaj še vedno pri žogi domači nogometaši Siniša Marinović je pri žogi na desni strani, vendar nekako so vendarle gostje izbili, da to pa Aleš Zore kole pošilja daleč žogo iz pred svojega kazenskega prostora in ni se išlo z lepo akcijo, ki jo je začel Matevž Fortin. No, sedaj ima priložnost na drugi strani, vendar dobro je Blaža Urbanijo zaustavil Timotej Kotnik Jesih in to bo prosti strel sredine igrišča za gostujočo ekipo. Kot sem že omenil, nas čaka zanimiva reprezentančna oziroma univerzitetna tekma obeh reprezentanc Univerze v Mariboru in Univerze v Ljubljani 26. maja. In sicer gre za prvo tovrstno srečanje, ki pa bo že oziroma že ima najavljeno reprizo in sicer se bosta ekipi Ljubljane in Maribora pomerili na začetku oktobra letošnjega leta, torej na začetku študijskega leta, ko se boste ekipi srečali v Ljubljani, ampak zagotovo bo zanimivo že v Ljudskem vrtu na tekmi v ponedeljek ob 17. uri in 30 minut. Naj povem, da vsi tisti, ki se morda ne boste mogli udeležiti tekme v Mariboru, si boste lahko v neposrednem prenosu ogledali tekmo na televiziji Sport Klub, torej na, lahko rečem, najmočnejši športni televiziji pri nas in tako bo seveda želja potem, da tekma ostane in postane tradicionalna, kajti tako v Ljubljani kot tudi v Mariboru so že pripravili izbirne treninge pri Ljubljančanih, ki jedro ekipe tvori ekipa Ašek Bravo z nekaj dodanimi nogometaši. Selektor je Goran Stanković, ki je že opravil izbirni trening in po besedah trenerja je zaenkrat vse v najlepšem redu, kar nekaj nogometašov je prišlo tudi takšnih, ki igrajo v drugi in tretji ligi. Matjaž, imaš kaj več informacij, kako izgleda sama formacija ljubljanske ekipe? Ja, kar nekaj dobrih igralcev, mislim, da druge in tretje lige, kolikor jim bo seveda dopuščal čas in obveznosti, se bo odražilo tudi te tekme, ki je, mislim, mnogo večjega pomena za Maribor, oziroma so vzeli mnogo bolj resno v Mariboru, kjer še ne sestavljajo to univerzitetno ekipo. In upam, da tudi anemična igra ekipe Aška na današnji tekmi ni posledica tega, da tekmo gledajo tudi predstavniki iz Maribora, to se pravi univerzitetne ekipe Maribora, se njihov trener Vojislav Simeunović, seveda noče nobeni stvari prepustiti slučaju. Zato seveda upam, no, da to igranje na današnji tekmi nima kakšnega zavajajočega učinka. Morda pa je to taktika trenerja Gorana Stankovića, glede na to, da ve, da je tudi selektor nasprotne ekipe na današnji tekmi in želi morda z nekoliko bolj uspavano igro presenetiti Vojislava Simeunovića, sicer dolgoletnega nogometnega delavca pri NK Maribor in drugače tudi očeta Marka Simeunovića, nekdanjega prvega vratarja slovenske reprezentance. No, jaz upam, da temu ni tako, ker gre le za nižji nivo. Zadeve so na prijateljske osnovi, športni osnovi in moje za kakšni taktiziranje nima veze. To je samo neka pripomba taka, zanimiva. Morda, res je, samo zgolj in samo šala. Poveva še o Mariborčanih to, da so že opravili tri treninge, da se je ekipi pridružilo 28 igralcev, tudi nekaj nogometašev druge in tretje slovenske nogometne lige. Torej,
podobna zasedba, nekako po kvaliteti ljubljanski ekipi, ampak videli bomo, kot rečeno, v ponedeljek 26. maja, kdo bo uspešnejši, čeprav rezultat na takšnih revijalnih tekmah seveda ne igra glavne vloge, ampak seveda kot športnik pa vsak seveda želi zmagati, ne glede na to, ali gre za najpomembnejšo prvenstveno tekmo ali pa zgolj za revijalno prijateljsko tekmo dveh sosedskih univerz. Sedaj je takole poizkušal Daniel Katič z roba kazenskega prostora, vendar bil nekoliko nenatančen in 21-letnik še naprej ostaja pri 17 nastopih in pa brez zadetka v letošnji ligi MNZ Ljubljana. Lahko bi pa povedala tudi mogoče neko drugo dejstvo, ki je vidno na današnji tekmi, da tudi ekipa Moravč ne igra slabo. Ne? Igra mnogo bolj povezano kot na prejšnjih tekmah, kot ostala moštva. Ne branijo se brez koncepta, ne? Iščejo pravilne podaje, veliko tečejo tudi, tako da mislim, da tudi sam nasprotnik ne dovoljuje, da bi Ašek razvil igro, kot je na prejšnjih tekmah. Seveda ja. Vprašanje zdaj, koliko časa bo to lahko trajalo, glede na njihovo kondicijsko pripravo, vendar v tem momentu je zadeva evidentna. Ja, res je, saj je vidno na večini tekem ekipe Ašek, da se večino nasprotnikov postavi praktično na svojo polovico, v svoj kazenski prostor in samo čaka na morebitne napake ekipe ŠK in se zares od prve minute dalje brani, ampak kot so že omenila takoj na začetku srečanja, so Moravčani močno zapretili oziroma se niso ustrašili ekipe in morda je to tudi manjše presenečenje za nogometaše ŠK, ki takšnega navala oziroma takšnega pristopa nasprotnika v letošnji sezoni niso bili vajeni. Ampak zaenkrat mislim, da so sedaj po tistem vodilnem zadetku v 6 minuti spostavili stvari na svoje mesto. Sedaj pa Siniša Marinović, ki je zgrešil praktično nemogoče. Ja, zelo blizu prepovedanega položaja je bil, ampak Siniša Marinović bo moral v prihodnje takšne priložnosti bolje izkoriščati, čeprav je dosegel že 10 golov v tem spomladanskem delu prvenstva, pa je vendarle zapravi tudi nekaj podobnih zrelih priložnosti. Mislim, da je šlo za situacijo, kjer je bilo lažje zgrešiti kot zadeti. Marinović znova pri žogi. Marinović je dobro preigral nogometaša Moravč Miho Capudra in to bo še četrti kot za ekipo ŠK Bravo. No, danes v drugem polčasu se nam bo na komentatorskem mestu pridružil tudi predsednik Univerzitetne športne zveze Univerze v Ljubljani, dr. Milan Žvan, ki je sicer tudi dekan fakultete za šport in nam nekoliko več in obširneje predstavil študentsko dogajanje na športnem področju. Zagotovo je dr. Milan Žvan pravi sogovornik za to, glede na to, da je tudi sam nekoč bil športnik in seveda prvi operativni mož fakultete za šport. Timotej Kotnik, kje si jih ni bil dovolj hiter, da bi ujel tole žogo. In še naprej poizkušajo gostje iz Moravč takole zadržati žogo na sredini igrišča, če pravim, zaradi nekoliko slabše individualne kvalitete to ne uspeva, ampak kljub temu imajo vsaj željo. Je pa potrebno povedati, da danes ni na klopi ŠK Brava Aleša Zajca, ki ima težave s trebušno prepono, Davida Todiča, ki ima kar nekaj težav z kolenom, prav tako ni Domna Mičanoviča, Matica Saška in pa Darjana Spudiča. Slednja dva nogometaša, ki nastopata za Belo krajino, pa sta zagotovo igrala v ponedeljek na revijalni tekmi proti Univerzi iz Maribora. Luka Đukić sedaj je z drsečim startom proti igralcem Moravč,
Blaž Urbanija je bil tisti, ki je za trenutek izgubil žogo. No, morda pa je tudi dejstvo, da ekipa Moravč igra z novim trenerjem, kajti ekipo je zapustil Vlado Kličarovski, ki je vodil ekipo večji del tele sezone. No, njegovo vlogo pa je prevzel Martin Bizil. Sicer nogometaš, ki ga boste prepoznali številko 6 na svojem hrbtu, torej gre za kombinacijo funkcij trener-igralec, podobno pa je tudi v ekipi Ašek Bravo, kjer je pomočnik trenerja Gorana Stankoviča, Blaž Škof, ki je zagotovo motor ekipe na sredini igrišča, nogometaš, ki je pri svojih 36-ih dal že veliko čez oziroma je veliko krat nastopil tudi v prvoligaški ekipi oziroma prvoligaškem nogometu in prav z Škofom je veliko večja gotovost oziroma sigurnost na sredini igrišča ekipe Ašek Bravo. Zdaj pa znova Matevž Fortin po levem boku, vendar zaustavil ga je prav Matej Bizil, ki bo letos za Božič slavil svoj 34. rojstni dan, torej 25. decembra slavi trener in igralec Moravč. No, ko sva že bila pri univerzitetni tekmi Univerz Maribora in Ljubljane, ne povem, da bo Univerza v Ljubljani organizirala tudi prevoz, kajti svoje goste bo v Maribor odpeljala z enim avtobusom, prav tako pa so Mariborčani pripravili zloženko oziroma nekakšen mini bilten za to tekmo, ki ga bodo razdelile po vseh fakultetah Univerze v Mariboru, prav tako pa bo nekaj biltenov prišlo tudi v Ljubljano, kjer si bomo seveda lahko ogledali konkurenco reprezentance Maribora, ki, kot je dejal Matjaž Jakopič, so stvar vzeli zelo, zelo resno. Ja, mislim, da se premalo ljudi zaveda kapacitete 60 tisoč študentov v Ljubljani, njihovih zahtev, seveda želja in tako naprej. In seveda to kapaciteto bi morali izkoristiti tudi za zanimanje, za šport, predvsem za nogomet. Mislim, da je ustanovitev ekipe Aška samo ena izmed vej za to, da se študentski šport bolje uveljavi, da se vzpostavi večje zanimanje pri gledalcih, predvsem pri mladih za šport in seveda s tem poveča tudi število gledanosti nogometa. A ne? In seveda na tem področju je tudi ta prva tekma za Univerzo v Mariboru eden od začetnih temeljnih kamnov za to, da se spodbuja propaganda za nogomet. Sedaj je Blaž Škof znova zelo gotovo posredoval pred napadalcem Moravč Juretom oziroma Janom Končkom. No, sedaj pa so igralci Ašekaja vendarle prevzeli pobudo. Fortin je sedaj v kazenskem prostoru. Luka Đukić je bil zelo blizu tele žoge, vendar prav Matej Bizil je posredoval v kazenskem prostoru prav po kapetansko in tako priboril svoje ekipi žogo in predvsem poskrbel za to, da ekipa Ašekaja ni povedla z 2-0. Še ena lepa poteza Daniela Katiča. Katič je danes bil priložnost pred Denisom Mušičem, ki mora počivati tekmo za voljo rumenih kartonov. Nekaj si želel dodati, Matjaž? Ja, da so sedaj že vidne sledi utrujenosti pri igralcih Moravč. Vidi se, da delajo napake, ki so znak utrujenosti, ne? Tako da mislim, da bo drug polčas zadeva popolnoma drugačna. Čeprav smo sedaj v 29. minuti tega srečanja, pa
Piše moč gostujočim nogometašem, ki sicer trenirajo trikrat tedensko, kot je razvidno iz njihove spletne strani, ampak najverjetneje na treningih niso na vseh treningih prisotni vsi nogometaši, povsem razumljivo, kajti fantje, ki ne študirajo, seveda delajo v različnih službah, kajti od petoligaškega nogometa se v Sloveniji žal ne da živeti, tudi više ligaši se tja do druge lige praktično nimajo profesionalnih ekip, pa še to v drugi ligi zelo, zelo redke ekipe, ki imajo profesionalce v svojih vrstah. Ja, mislim, da bo v Sloveniji kmalo prišlo pravo bistvo prav gotovo do izraza, da se od nogometa v Sloveniji ne bo moglo živeti, glede na situacijo, ki vlada v klubih, ki vlada v družbi in tako naprej, in kolikor se ne bo nadeva postavila na druge, bolj realne osnove, bo temu kar še nekaj časa tako. Sedaj smo videli priložnost nejca Matečka po levem boku, vendar dobro ga je zaustavil Žiga Pahor, ki, kot sem uvodoma omenil, danes slavi svoj 20. rojstni dan. Žiga Pahor, nogometaš, ki prihaja z Gorice, skupaj z Janijem Neškovičem sta bila tudi državna mladinska prvaka z Gorico 2 leti zapored. No in zagotovo je Žiga Pahor, ki študira na fakulteti za šport, nogometaš, kakršnega profil iščejo pri ekipi Ašek Brava. Torej, priden študent, nogometaš, ki je v mladinskih vrstah obetal in pa predvsem igralec, ki se zaveda, da je pač nogomet tista ljubezen, ki jo goji od rane mladosti, ampak se zaveda, da pa od tega težko, da bi živel z igranjem nogometa, morda s treniranjem, glede na to, da je študirana fakulteti za šport, ampak z igranjem pa prav gotovo ne, zato so takšni nogometaši zagotovo hvaležni, predvsem z vidika, da znajo na prav način razmišljati. Ja, ker mi težko, težko govorimo o nekem profesionalnem nogometu, katerem je zaslužil 1000-1500 evrov na mesečno, ne. To dejansko je zadeva pol amaterska. Ti časi so v slovenskem nogometu žal že mimo, ne? Je pa bilo v preteklosti, se je dogajalo, oziroma je bilo na nekako v nižjih slovenskih ligah, se je dalo preživeti z nogometom 5-6 let nazaj. Ja, vendar, če mi govorimo o profesionalnem nogometu, govorimo to o službi, ki jo igralci upravljajo zato, da bojo zaslužili za vse življenje. Ne? To jim je poklic, ki ga upravljajo v določeno obdobje in v tem obdobju seveda morajo zaslužiti za vse življenje. Sistem, ki je pri nas, ki je v večini držav, seveda tega igralcem ne omogoča. Vendar se morajo igralci tega zavedati, to spoštovati in se seveda izobraževati tako, da bodo tudi po končani karieri lahko eksistirali kot družinski očetje in pa državljani z ustreznim poklicem in izobrazbo. Ja, seveda, prilagoditev je zagotovo potrebna, kajti brez prave izobrazbe si v teh časih praktično nihče, kajti težko včasih je osnovna, pa morda tudi srednja šola pomenila že kar nekaj, ampak v sedanjih časih praktično vsa mladina odhaja na razno razne študije oziroma postanejo študentje, praktično ni več oziroma je vedno manj srednješolske izobrazbe, kar je, kot rečeno, nekoliko premalo, ampak če pogledamo pa z druge strani, je celotna družba, kar zadeva zaposlovanje v Sloveniji, precej na psu, ampak upajmo, da se tudi z gospodarsko rastjo v prihodnjih letih stvari izboljšajo in da bo tudi Slovenija prišla pod mejo vsaj 100 tisoč nezaposlenih, kar jih je trenutno v slovenskem prostoru.
Ja, žal so vsa dogajanja tudi v športu povezana z družbenimi dogajanji in žal, seveda, je tako, da tudi šport pade pod vpliv družbe. Želeno bi bilo pa seveda drugače, da bi šport vplival tudi na razvoj in razmišljanje v družbi. No, sedaj smo videli prekršek v napadu Siniše Marinovića, ki je nekoliko potiznil Mateja Bizilja v kazenskem prostoru Moravč. No, sodnik zaenkrat nima pretirano zahtevnega dela, še vedno brez rumenih kartonov, brez grobih prekrškov, kar je bistvenega pomena. In pa z golom Luke Đukića iz 6. minute, torej ekipa Ašek Brau vodi z 1-0 in je na dobri poti, da tudi na 18. tekmi letošnje lige MRZ Ljubljana doseže še 18. zmago in tako še poviša zbir točk, ki je trenutno pri 51. No, možnih je 63 točk v letošnjem prvenstvu, 21 kol in pa 63 točk in ekipa Ašek Brau je na zelo, zelo dobri poti, da morda to tudi doseže. To bi bil zagotovo eden od mejnikov, kajti mislim, da ni veliko ekip v slovenskem prostoru, ki so si skozi celo prvenstvo priigrali 100-odstoten izkupiček. No, zdaj pa prekršek in priložnost na drugi strani. Poizkušal je Jan Konček, potem ko je odrinil domačega kapetana Branka Svilarja, a kljub temu miril nekoliko nenatančno in to je bila še druga priložnost za ekipo Moravč, ki še naprej poizkušajo predvsem iz protinapadov, ampak zaenkrat je mreža Jana Zibelnika ostala nedotaknjena. Drugače je res tudi po svetu, kot sva govorila, gospodarska kriza, ki se je dotaknila tudi nogometa v praktično vseh državah, z izjemo morda Anglije, ampak po drugi strani pa tudi recimo Španija je takšen primer, ko se bogati še bolj nesramno bogatijo, revni pa padajo v brezno, ampak recimo včerajšnja zmaga v državnem prvenstvu v Španiji, ko je Atletico z remijem proti Barceloni prišel po 10 letih do naslova španskega državnega prvaka, pa vendarle dokazuje, da tudi velikana, kot sta Real in Barcelona, kdaj poklekneta pred, lahko rečemo, malčkom, kar zadeva skupnega proračuna. Verjetno, Matjaž, tekmo si gledal in morda tvoj komentar zmage Atletika v španski La Ligi? Ja, šport, ne glede na dejstvo, kaj mislim, da večina ljudi govori denar, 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 mislim, da šport le ni samo denar, ampak je v večji meri srce, želja, volja in seveda odnos, pristop do samega kluba, do ekipe, kolektiva, soigralcev in tako naprej, ne? In da je denar samo nadgradnja za tisto, kar se vlaga. Ne, in ko bomo to sprejeli, seveda bojo zadeve in razmišljanja popolnoma drugačna kot sedaj. In dokaz, včerajšnja tekma med Barcelono in Atletikom, ki je skozi vso sezono izbiral, ne glede na to, da je njihov proračun mnogo, mnogo manjši od vseh teh velikanov, je seveda potrjuje moje izjave. Ja, Atletico in pa predvsem njihov trener Cholo Simeone je zares pokazal, da se da predvsem z veliko srčnostjo in pa borbenostjo premagati tudi tako velike klube kot sta Real in Barcelona in pa predvsem ni še konec za Atletico, kajti v soboto 24. maja jih čaka še ena zelo, zelo pomembna tekma, kajti v finalu Lige prvakov se bodo pomerili prav proti največjim rivalom iz mesta Madrida, torej proti Realu. Ob 20:45 bo letošnji finale Lige prvakov in zanimivo bo, ali bo Atletico osvojil še eno lovoriko ali pa bo
Real dosegel La Decimo, svoj 10. naslov v Ligi prvakov, ki ga tako željno čaka že več kot 10 let. Da pa v finalu Lige prvakov igrata dva španska kluba, je pa zagotovo tudi za španski nogomet bistvenega pomena. Lani v finalu Lige prvakov dva nemška kluba, Borussia in pa Bayern iz Minhna, ki sta se ravno včeraj udarila na pokalnem tekmovanju. Bayern je še drugo leto zapored osvojil dvojno krono v tako v nemškem državnem prvenstvu, kot tudi v nemškem pokalu. 2-0 je bilo po podaljških za Bavarce, no Španci pa v letošnji sezoni krojijo evropska nogometna tekmovanja, kajti v Ligi Evropa v drugorazrednem evropskem tekmovanju je Sevilla sredi tedna premagala Benfico Jana Oblaka, ki je branil na finalu. Sedaj pa priložnost za Sinišo Marinoviča, žoga je izletela čez vrata. Torej, Sevilla je že slavila v Ligi Evropa, tretjič se jim je to zgodilo v njihovi zgodovini in tako bo imela Španija kar dva zmagovalca v letošnjih evropskih tekmovanjih, torej tako v Ligi prvakov, kot tudi v Ligi Evropa prevladujejo španski klubi, kar je glede na finančno stanje v Španiji zelo, zelo zanimivo dejstvo v letošnji sezoni. Ja, kar se tiče španskega nogometa, seveda je zadeva dokaj jasna. Španija je sigurno ena najboljših ekip oziroma reprezentanc na svetu. Španija svoj status ni dosegla od danes na jutri, pač pa z razvojem, z vlaganjem v mladinski nogomet, v razvoj mladinskega nogometa, s postavljanjem temeljev mladinskega nogometa. In če pogledamo nazaj do leta 2006, mislim, da ni osvojila nobenega naslova. Šele po letu 2006 so na podlagi rezultatov, ki so jih dosegali v mladinskih konkurencah, ko so bili prvaki pri U21, U19, U17, ne, vrsto let, ne, so šele postavili temelje za člansko ekipo, ki sedaj hara po svetu in predvsem v Evropi. Ne. Rezultat tega so seveda tudi klubski uspehi in pa seveda sam sistem dela, ki pa je seveda nespremljiv za druge države. A ne. Predvsem, če bi to želeli pri nas uponašati, je ta zadeva nemogoča, ker delujemo pač v popolnoma drugih pogojih, razmerah in je treba upoštevati morda samo kakšne osnovne temeljne stvari, kot so čakati in razvijati temelje na mladih in jim zagotavljati pogoje za čim boljše delo, tako na strokovnem področju kot infrastrukturnem. No, zdaj pa še ena priložnost za domačo ekipo, takole poizkus podaje v kazenski prostor. Podal je Denis Kaltak, vendar tam je blokiral eden od gostujočih nogometašev, to bo še peti kot za ekipo Anšek Brava, ki sedaj v drugi polovici prvega polčasa precej napada tako po levi kot tudi po desni strani, ampak zaenkrat še vedno ostaja pri rezultatu 1-0. Znova podaja in priložnost za domačo ekipo, takole je Daniel Katič poizkušal, vendar še drugo akcijo zapored je nekoliko slabše končal pred tem s predložkom z leve strani, sedaj pa tudi strelom v zunanji del vratarja Aleksandra Menzingerja in še naprej ostaja pri rezultatu 1-0. Mi pa smo že v 44 minuti prvega polčasa. Naj vas že sedaj samo spomnim, da nadaljujemo s prakso predstavitev selekciji nogometne šole Bravo in sicer je danes na vrsti selekcija U13, ki jo vodi prav zanimivo nogometaš Ašek Bravo, ki je na igrišču in prepoznali ga boste številko 20, to je Blaž Škof, njegova ekipa predvsem v spomladanskem prvenstvu zelo dobro igra v prvi MNZ ligi pri mlajših dečkih, torej v najvišjem možnem tekmovanju v tej starostni kategoriji in Blaž Škof je zagotovo dokaz, da se da tudi v neprofesionalni članski ekipi nekako z dobrim delom in pa s pravim pristopom najti tudi zaposlitev.
v klubu in to je zagotovo lahko vzor za mnoge študente, ki so in ki še bodo v ekipi Jaše Cabrala. Ja, Srečko, morda bi te moral malo popraviti tudi, a ne? Blaž Škof vodi to selekcijo skupaj z Goranom Stankovićem. Oba skupaj sta trenerja teh fantov, ki seveda zahtevajo, ki potrebujejo najboljšo nogometno izobrazbo ravno v tem obdobju učenja. Tako da smo v klubu zagotovili, da tudi glavni trener se osredotoči na delo z mladimi v klubu, da pozna delo z mladimi, ne? In skupaj z svojim pomočnikom pri Ašku, ne? Seveda je to 100% zagotovljeno. Poleg tega pa, ko smo že pri trenerjih in igralcih, naj omenim, da je tudi Jan Zibelnik pomočnik trenerja v selekciji U11. Kar pomeni, da tudi kar trije člani ekipe AŠK so zelo aktivno dejavni pri sistemu nogometne šole. Sedaj ste videli priložnost Siniše Marinovića. No, seveda pa je potrebno omeniti še Mateja Škrbca, ki je sicer danes odsoten in ga ni med izbranci Gorana Stankovića, ampak tudi Matej Škrbec je pomočnik selekcije U12. No, in prav iz tega vidika, ne, se tudi vidi jasna pot in cilji AŠK Brava oziroma nogometnega kluba Bravo, ne, ki se bo v tej smeri tudi v prihodnje čim bolj razvijal. Zaposlovati trenerje, kader v samem klubu za razvoj kluba. Luka Klančar je medtem že odpiskal konec prvega polčasa, ki se je končal z rezultatom 1-0. Luka Đukić je dosegel svoj 10. gol v prvenstvu v 6. minuti in tako popeljal svojo ekipo na odmor z minimalno prednostjo. No, tudi Moravčani so pokazali, da se v Ljubljano niso prišli samo braniti in pokazali relativno lep nogomet. No, mi pa si bomo sedaj pogledali predstavitev ekipe U13, torej 12-letnih nogometašev ekipe AŠK Bravo oziroma NK Bravo, ki jih trenira igralec in pa trener ekipe AŠK, to je Blaž Škof. Hvala Bohu, imaš tam pri ta drugem mesto. Thank you.
Četko, jaz sem še tole. Kdo bo podrajen? Na čem mislim? Lahko jaz mislim. Jaz sem za vas. Ljubljana iz tako imenovanega Žaka iz osrednjega stadiona, kjer smo sredi tekme 18. kola lige MNZ Ljubljana, na kateri se merita ekipi Jašek Bravo in pa Termit iz Moravč. Trenutni rezultat je 1-0, mi pa ravno spremljamo predstavitveno tekmo selekcije U13, torej ekipe nogometne šole NK Bravo, ki takole kaže svoje nogometne sposobnosti, ki jih pri 12-letnih nogometaših
ni več tako malo, kot smo bili morda vajeni pri mlajših selekcijah, ki seveda še nabirajo svoje taktične in tehnične sposobnosti. No in seveda prav je, da pogledamo, kateri nogometaši so danes prišli na tole predstavitveno tekmo in predvsem, kateri igralci so v selekciji v 13. Ekipo vodi Blaž Škof, ki je sicer igralec ekipe AŠK Bravo. Njegov pomočnik je Goran Stanković, sicer trener ekipe AŠK Bravo. Torej gre za zanimiv dvojec, ki sodeluje tako v članski kot tudi v selekciji mlajših dečkov. In zagotovo je to cilj oziroma vizija, da mlajši nogometaši dobijo tudi tisto trenersko, najvišjo trenersko možnost oziroma da trenerji izobražujejo mlade nogometaše že vse od mladih nog. Torej, nogometaši, ki nastopajo v ekipi v 13 so naslednji. Jan Kozlevčar, Juri Malovrh, Jan Mesec, Dino Rakovič, Žiga Jeločnik, Mark Vrečič, Andraž Grm, David Novak Jaskič, Antonio Petrov, Svit Mrzlikar, Tamar Svetlin, Val Zaletel, Val Race, Nino Rošič, Matic Zagorac, Vanja Gruntar, Nik Majcen in pa Ivan Karajašev. Torej, nogometaši bodo še nekaj trenutkov igrali na tejle predstavitveni tekmi. V čast pa mi je, da lahko ob meni pozdravim predsednika Športne zveze Univerze v Ljubljani in pa dekana Fakultete za šport, doktorja Milana Žvana. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Danes je že v prvem polčasu precej časa tekla tema o prihajajoči tekmi med reprezentancama Univerze v Ljubljani in Univerze v Mariboru, ki se bo zgodila 26. maja ob 17:30 v ponedeljek in sicer na glavnem igrišču v Ljudskem vrtu. Torej gre za prvo uradno tekmo med reprezentancama obeh univerz in zagotovo je za vas, dr. Žvan, kot predsednika Športne zveze Univerze v Ljubljani, to lep dogodek oziroma nekaj zanimivega. Seveda, zelo. Predvsem pa ta hip znerljiv čas do takrat, ko pričakujemo to prvo tekmo. Ne, namreč to bo preizkušnja tako za nas, kot seveda za Maribor. In se je veselimo pravzaprav. Ne. Mariborčani, kot imam informacije, so se zelo, zelo resno zauzeli oziroma resno trenirajo. Morda, kaj Ljubljančani pričakujemo od tele tekme? No, mi pričakujemo zmago na tak način. Poglejte, zdi se mi, da smo vendarle v rahli prednosti, namreč mi sodelujemo tako tesno z AŠK Bravo, da pravzaprav lahko govorimo, da je to naša študentska ekipa in z ozirom na to, da smo tudi uspešni v ligi, in ki jo ravno kar spremljamo, pričakujemo seveda, da bomo tudi na te tekmi proti Mariboru izkazali znanje in sposobnosti, ki smo jih pridobili skozi prvenstvo v tej sezoni. No, sedaj nogometaši gostajoče ekipe iz Moravč že prihajajo na osrednje igrišče Športnega parka Ljubljana in vsak trenutek se bo tudi tekma nadaljevala z drugim polčasom, ki se bo začel čez minutko ali dve. No, morda še nekaj besed o prihajajoči tekmi. Imamo sodelovanje, kot ste omenili, Univerze v Ljubljani in sistema oziroma nogometne šole. Bravo, verjetno je to nekakšna prava pot oziroma prava vizija, da se nogometni klub, ki ima infrastrukturo, ki ima strokovne delavce, da se poveže z univerzo, ki pa ima na drugi strani ogromno število mladih nadebudnih nogometašev. Ja, predvsem smo na tak način poskušali udejanjiti interesa tako športnih klubov, konkretno AŠK Bravo in seveda tudi interesa univerze oziroma naših študentov. Namreč tukaj gre za to, da imamo eno izrazito veliko število študentov, nogometašev, ki svoje seveda športne interese uresničujejo v klubih, odkoder prihajajo in hkrati seveda študirajo v Ljubljani in so na tak način onemogočeni vsakodnevnih treningov v svojem lastnem okolju. In to je recimo prilika
da se vključujejo v to, no, to novo okolje, ravno skozi ta nogometni klub in seveda tudi skozi druge športe, ki jih na enak način poskušamo seveda uresničevati kot model študentskega športa v Ljubljani. Študentski šport v Ljubljani je v zadnjih letih nekoliko napredoval, je pa šport, že, šport med študenti Univerze v Ljubljani prisoten že kar nekaj časa verjetno. Ja, na nek način je najbrž šport prisoten toliko, kot je stara Ljubljanska univerza. Ampak o organizirani športni vzgoji pa govorimo o zadnjih 50-ih letih. Namreč pred 50-imi leti je bila uvedena v študijske programe obvezna športna vzgoja in to smo si takrat in še seveda tudi danes štejemo kot pomemben premik v študentskem športu. Je pa res, da se je v zadnjih letih, ko smo uvedli bolonski sistem študija, izpadla pravzaprav športna vzgoja kot obvezen študijski predmet in je nastal nekakšen razkorak med časom, ko je bila športna vzgoja obvezna in ko je bilo v ta proces vključenih 10.000 študentov in seveda zdaj, ko ta ni več obvezna in študenti svoje interese in svoje motive udejanjajo preko Centra za univerzitetni šport. Seveda zdaj ne moramo govoriti o tako veliko številčnem študentskem športu, kot je bil v preteklosti, pa vendarle se ta številka v zadnjem času povečuje. O študentskem športu bomo povedala še nekaj več kasneje, sedaj pa je vse skupaj pripravljeno, da se začne drugi polčas tekme 18. kola Lige MNZ Ljubljana in takole je glavni sodnik Luka Klančar dal znak za začetek tega drugega polčasa. Gostje igrajo v modro-črni kombinaciji in po prvih 45 minutah, naj še enkrat povem, zaostajajo z nič proti ena. Edini gol na tekmi pa je do sedaj dosegel Luka Đukić v 6. minuti. Domači igrajo v naslednji postavi in sicer v vratih je Jan Zibelnik, nato pa v obrambi od leve proti desni Daniel Katič, Tomaš Horvat, kapetan Branko Svilar in pa Žiga Pahor, na sredini Blaškov, Luka Đukić, Timotej Kotnik Jesih, Denis Kaltak in pa Matevž Fortin, v konici napada pa Siniša Marinović, torej trener Goran Stanković zaenkrat ni posegel po nobeni menjavi. Na klopi ima še 4 nogometaše, Goran Stanković in sicer je to Aljaž Škrinjar, ki bo danes v primeru, da bo vstopil v igro, debitiral v vrstah AŠK Bravo, na to pa so tukaj še Vid Gabriel, Jan Nešković in pa Jure Slomšek. Seveda je prav, da pogledamo tudi na gostujočo stran in sicer je v vratih Aleksander Menzinger, na to pa v polju Blaž Urbanija, Aleš Zore, kapetan Juraj Vesev, Miha Capuder, Matej Bizilj, Jožef Kunaver, Florian Mal, Nejc Matečko, Jan Konček in pa Jure Orehek. No, sedaj je obležal na tleh Matevž Fortin, upajmo, da študentom iz pedagoške fakultete bo vse v najlepšem redu, oziroma se pravičujem iz pravne fakultete, ja, bodoči pravnik je Matevž Fortin, takole je že ostal, kar je zagotovo dober znak, Fortin pa s 15 tekmami, eden od glavnih članov ekipe AŠK Bravo in mislim, da bo z njim vse v najlepšem redu in da se bo lahko tekma brez večjih težav nadaljevala. Ole, sedaj ima Matevž Fortin pri žogi, Fortin je do sedaj dosegel že 9 zadetkov, oduzeta mu je bila žoga na robu kazenskega prostora, Nejc Matečko je bil prvi pri žogi in tako ostaja brez prave priložnosti v drugem polčasu, tako za eno kot za drugo ekipo. Še vedno je z mano predsednik Športne zveze Univerze v Ljubljani dr. Milan Žvan, govoriva predvsem o študentih in o športu. Omenili ste bolonski sistem študija in pa ukinitve v športne vzgoje, ampak na drugi strani je Univerzitetna športna zveza predvsej dejavna med študenti in ligami. Katere lige so oziroma kateri športi prednjačijo med študenti? No, imamo nekaj železnega repertoarja. Tukaj je seveda predvsem dvoranski nogomet, potem jasna košarka, odbojka. In seveda številne individualne panoge, najprej seveda tudi atletika, jasno. Pa mnoge druge, zlasti ti sodobni in moderni športi, in seveda aktualni športi, ki se jim seveda najprej posvečajo, kot je bilo to tudi že v preteklosti, študenti. Torej,
Gre pa za predvsem, oziroma za večino, gre za ligaška tekmovanja, torej da se študenti med sabo, med fakultetami merijo skozi celotno študijsko leto. Ja, seveda, gre za en in drugi sistem. Ligaška tekmovanja poteka v teh tako imenovanih športih, kot sem omenil, gre za ta železni repertoar, se pravi dvoranske nogometa, košarka, odbojke in tako naprej. Pa seveda tudi kot enkratna tekmovanja, recimo poskusili smo tudi že letos s curlingom, potem seveda danes poteka recimo turnir v golfu na golfskem igrišču v Ljubljani in to so recimo primeri našega dela. Če se ozreva nekoliko čez mejo, je v tujini, večinoma v Angliji in pa največ v Ameriki, študentski šport bistveno, bistveno bolj razmahnjen kot pa v Sloveniji. Kaj je morda glavni razlog? Je to zgolj tradicija ali je tudi morda druga miselnost oziroma drugi pristop študentov do športa v drugih državah? No, jaz ocenujem, da gre predvsem za drug sistem in drugo razmišljanje. Namreč, mi bomo mogli zamenjati to paradigmo o športu in o njegovi pomembnosti, ko govorimo seveda, kako ta vpliva na različne sposobnosti in lastnosti človeka. Namreč, pri študenti gre vendar za nekaj drugega. Ne? Namreč, študent, ko vstopi v proces študija, postane konkurent študentu. In že seveda na samem začetku in ta konkurenco, to konkurenčno sposobnost oziroma prednost skuša uveljaviti na vseh področjih. No in šport je ena izmed tistih področij, ko bi morda, ko se študentje v toku študija že ustvarjajo priložnosti za druženja, srečevanja s kolegi, morda tudi alumni oziroma že uveljavljeni diplomanti v praksi in si na tak način, kot rečeno, pridobivajo možnosti, da takoj, ko vstopijo v svoj profesionalni odnos, torej v službo, imajo prednost proti tistim, ki se niso preko športa uspeli uveljaviti v teh družbenih sredinah. Namreč ta socialna povezanost, ki jo in integracija, ki je na drugi strani šport omogoča, je tista bistven dejavnik, po mojem mnenju, ki študente že v samem začetku študija vleče v te aktivnosti. In tukaj se vidi, da je razlika med nami in pa tujino. Namreč v tujini nimajo in ne poznajo obvezne športne vzgoje, hkrati pa imajo ogromno število študentov, ki participirajo na tak ali drugačen način v različnih športnih dejavnostih. Sedaj smo med tem videli priložnost gostov, ki še naprej poizkušajo z hitrimi protinapadi in presenečenji za ekipo Ašega Brava. Tokrat ni uspelo zadeti Blaž Urbani in še naprej ostaja mreža Jana Zibelnika, domačega vratarja, nedotaknjena, rezultat pa še vedno 1-0 iz prvega polčasa, natančneje 6. minute, ko je zadel Luka Đukić. No, zelo podobno kot v prvem polčasu so tudi v drugem delu tele prvenstvene tekme krenili igralci iz Moravč, zelo napadalno, brez kakršnega koli straho spoštovanja ekipe, ki zaenkrat še ni oddala točke v letošnjem prvenstvu in to se je zaenkrat z vidika ekipe Moravč izkazalo za dobro, ampak kot je bilo vidno v prvem polčasu, je predvsem fizično ekipa Moravč padla v drugem delu igre, no sedaj smo videli skoraj da napako Branka Svilerja, domačega kapetana, ampak kljub temu se je vse skupaj dobro rašilo. Zdaj pa Matevž Fortin preigrava, Marinović je prejel žogo za svoj hrbet, Žiga Pahor je tukaj, Pahor podaja v kazenski prostor, to da obranil je tole podajo Aleksander Mencinger, najstarejši mož na igrišču, kajti to z decembra bo Mencinger praznoval že svoj 44. rojstni dan in to je zagotovo velika ljubezen do nogometa, ki jo zagotovo gojijo tudi vsi ostali igralci, tako ekipe Moravč kot tudi ekipe Ašek Bravo. Kajti v 5. slovenski nogometni ligi je seveda povsem razumljivo, da tukaj ni profesionalizma, da gre praktično vse uprit ljubezni do športa in pa do športnega dejstovanja, kar pa je zagotovo tudi pomemben najavnik za študente, da se nekako zavedajo, da če nastopajo v študentski ekipi, da verjetno ne bodo dobili plačila oziroma da ni to njihova profesionalna športna pot. Je takšno zavedanje pri študentih?
Ja, jaz mislim, da je. Ne. Predvsem pa mislim, da so časi takšni, da je vedno bolj to zavedanje prisotno med študenti. Namreč se vidite, da je v tem hipu je naše okolje pač takšno, da ne nagrajuje športnih dosežkov po pričakovanjih njihovih udeležencev, ampak po svoje po svojih zmožnostih. No, sedaj smo videli prvi rumeni karton. Blaž Urbanija ga je prejel zaradi prekrška nad igralcem Anšek Bravo in sedaj je lepa priložnost za domačo ekipo, da morda s prekinitve doseže svoj drugi zadetek. Branko Zvilar je eden izmed nogometašev, na katerega naj opozorim, 23 številko nosi domači kapetan, ki je s podobnih situacij dosegel že kar 6 zadetkov v letošnji sezoni. Prej pogledamo tale prosti strel, Luka Đukić z kombinacijo z Denisom Kaltakom, to da ni se išlo po njunih željah in to bo zgolj stranski out za ekipo Ašek Bravo. Ko sem bila pri tujini, morda na kakšen način motivirati in spodbuditi slovenske študente, da je šport tisti, ki lahko pomaga študentom tudi v prihodnje, kot ste že omenili, da že lahko med svojo študentsko potjo razvije svojo profesionalno pot oziroma predvsem si pridobi kakšne reference oziroma poznanstva. Kako pa privabiti gledalce oziroma študente, da bi sodelovali še na kakšen drugi način v študentskem športu? Ja, to drugi način verjetno misliti kot gledalci. Ne? Namreč, gledajte, seveda naša prva naloga je pripeljati čim več študentov na športna igrišča in to na tak ali drugačen način, skratko organizirano ali neorganizirano, samo zato, da bi lahko seveda izrazili to svojo potrebo po gibanju, ki nosi seveda vse tiste že znane prednosti in jih tukaj na tem mestu niti ne želim omenjati. Ja, se žalostno je gledati, da imamo pravda, eno tako kvalitetno ekipo, nogometno kot je Ašek Bravo, pa na njej toliko malo gledalcev. Ne. Ne vem, ne. Morda bi bilo potrebno te športne dogodke povezati še s kakšnimi drugimi dejavnostmi študentov in jih na tak način pripeljati v to okolje. Ne. Namreč, vrednote, ki jih izkazujejo športniki na igrišču, to je ta disciplina, požrtvovalnost, delavnost, sodelovanje, ne, so tiste, seveda, ki bi mogli biti lastne slehernemu bodočemu intelektualcu. In jasno, da jih najprej seveda lahko pridobiš, če se samo ukvarjaš športom. Verjetno pa je ena izmed poti tudi ta, da spremljamo športne dogodke in na tak pasivn način pridobimo možnosti za njihovo realizacijo. Je pa seveda to verjetno stvar procesa. Ne? Mi ne moramo pripeljati študente na štadione s tem, da jim rečemo, ne, da jih na nek način prisilimo, kot da pride na tekme, ampak moramo narediti tekme tako atraktivne, da bodo prihajali vsem s svojim lastnim interesom in pa seveda morda organizirati še kakšne dogodke ob teh večjih tekmovanjih. Letošnja sezona je prva, odkar na takšen način sodelujeta Univerza v Ljubljani in pa sistem Bravo. Kakšen je ta medsebojni odnos oziroma kakšen je cilj obeh oziroma partnerja strani Univerze v Ljubljani? Ja, Ašek Bravo je predvsem članica Športne zveze Univerze v Ljubljani. To je pač ta formalni vidik. Na drugi strani imamo pa mi želimo izraziti več interesov. Prvič kot univerza, da seveda študenti svojo tekmovalno pot lahko nadaljujejo v okolju, kjer študirajo. To je bistven interes. Na drugi strani pa mi nogometašem ponujamo tisto, kar pač univerza ima kot univerza. To je recimo predvsem možnosti pri kadrovskem sodelovanju, potem možnosti uporabe naše infrastrukture, predvsem pa znanja, ki ga generira Fakulteta za šport s svojim inštitutom, kjer gre za športno diagnostiko in pa svetovanja. Morda tudi seveda pri preventivnih pregledih, pa pri kurativi tam, kjer je to do zdaj bilo potrebno. Ko ste že omenili Inštitut za šport, naj povem, da bo ekipa, ki bo sestavljena za druge evropske moštvene igre v Rotterdamu, moštvene igre Univerz,
letos avgusta, kamor potuje tudi reprezentanca Univerze v Ljubljani. Torej, sredi pripravljalnega obdobja bo na Fakulteti za šport Univerza imela možnost testiranja, kar pomeni, da bodo nekako strokovno pregledani in predvsem bodo lahko videli svojo trenutno stanje in predvsem bo to pomagalo strokovnemu vodstvu reprezentance Univerze v Ljubljani, da bodo lahko še nadgradili svoje znanje in pa predvsem svojo fizično pripravljenost. No, sedaj pogledamo tole priložnost za ekipo Moravč, vendar na koncu se vse skupaj dobro izteklo za domače. Miha Capudar je poizkušal v kazenskem prostoru, potem ko sta že skoraj da izpadla oba osrednja branilca ekipe Brava, Horvat in pa Sviler, ampak na koncu ni prišlo do zaključnega strela in še naprej ostaja pri rezultatu 1-0 za domačo ekipo. Ko sem že omenil Rotterdam in pa moštvene igre Univerz, zagotovo je to kar lep oziroma kar velik dogodek za Univerzo, kot je ljubljanska. Vsekakor, pogledajte, gre za druge evropske igre. Prve so bile pred leti v Granadi, to so druge, torej kot rečeno. In mi smo posebej ponosni, da bomo participirali letos z nogometno ekipo, ker se veste, da ste imeli državske medalje. Ja, takole, zares. Lahko rečemo, saj ni res pa je, kajti nogometaš Moravč praktično je težje zgrešil, kot pa zadev tale gol oziroma ob tejle priložnosti, ko je že izpadel domači vratar Jan Zibelnik, ampak kljub temu ostaja pri rezultatu 1-0 za Ašeko Bravo in pa največja priložnost na tekmi in sicer je, mislim, da Miha Capudar bil tisti, ki je poizkušal. No, med tem pa tudi menjava na strani domače ekipe v igro bo vstopil Vid Gabriel. To bo njegov tretji nastop v letošnji sezoni. Iz igre pa odhaja številko 6 Daniel Katič, torej menjava na položaju levega bočnega branilca. Torej Vid Gabriel sicer po svoji osnovni nogometni izobrazbi napadalec. Videli bomo, kdo bo sedaj stopil na položaj levega bočnega branilca. Vsak trenutek bo to jasno, ali pa bo morda kar Vid Gabriel odigral svojo netipično vlogo v obrambi. Prej ste videli zares čudovito priložnost Moravčanov, ampak žal z njihovih oči je ostalo pri rezultatu 1-0 za ŠK. No, Moravčani pa še sedaj ostajajo zgolj pri enem zadetku oziroma pri dveh zadetkih, ki so jih dali ŠK Bravo. Na prvi tekmi je bil rezultat 3-1 na temle stadionu v sredi septembra, na to pa 9. novembra rezultat 1-2. Ko gledamo z vidika Moravč na tekmi številka 2 med tema dvema nasprotnikoma. No, sedaj naj jo je prekinila lepa akcija, ampak kljub temu, če nadaljujeva, torej evropske moštvene igre Univerz v Rotterdamu letos avgusta se bodo odvijale v tem nizozemskem mestu. Ja, kot rečeno, ne, prav ponosni smo, da letos participiramo tudi z nogometom. Namreč sami veste, da je nogomet najpomembnejša dejavnost, športna dejavnost in če nas pri nogometu ni zraven, potem je vseeno, torej ne vseeno, ampak potem je manj pomembno, če smo drugje. No in tukaj smo seveda zdaj ravno preko ŠK Bravo uspeli sestaviti ekipo in zbrati seveda potrebna oziroma upam, da bomo zbrali potrebna sredstva, da bomo lahko seveda udeleženi na teh igrah in še posebej seveda v nogometu. Veste, nogomet je zelo močno zastopan na teh prvih evropskih igrah v Granadi že bil in takrat smo nekako si zastavili cilj, ki mu še seveda nismo videli takrat poti, kako do njega priti, ampak preko Brava smo zdaj to realizirali in upam seveda, da bo naš nastop tako z vidika nogometašov, kot z vidika seveda Univerze v Ljubljani uspešen. Potuješ še kakšna druga ekipa Univerze v Ljubljani, glede na to, da gre za več moštvenih iger? No, tu vas moram popraviti, ne gre samo za moštvene igre, tu evropske igre so, bom rekel, udejanje več športnih aktivnosti, ne samo moštvene igre, mi bomo tam sodelovali z tenisom, sodelovali bomo z namiznim tenisom, potem, torej, nogometom, to sva seveda že omenila. In v tem trenutku poskušamo sestaviti, če
nekaj ekip, ki bi, ali pa posameznikov, ki bi potovali na Rotterdam. Namreč, sami veste, da je da so povezani s tem večji in veliki stroški in v okviru naših možnosti bomo pač poskušali seveda ekipo razširiti. Sedaj je dobro posredoval Blaž Škof o prodirajočem Mateju Biziliju. Medtem pa smo videli tudi še drugo menjavo v vrstah Ašek Bravo in sicer je iz igre odšel Timotej Kotnik Jesih, zamenjal pa ga je še en Primorec in sicer je to Jani Nešković, ki bo danes petič nastopil v dresu Ašekaja. Dosegal je tudi gol na zadnji tekmi, ko je ekipa Ašekaja slavila spet proti ena proti Dragomerju in sedaj tudi Nešković je že vpisan na lestvici strelcev nogometašev ekipe Ašek Bravo. Torej, menjava na položaju levega bočnega branilca, kot sem prej razmišljal, ostaja nespremenjena, torej Vid Gabriel bo igral na tem obrambnem položaju, ko je zamenjal Daniela Katiča, medtem ko je Jani Nešković krilni nogometaš, torej brez kakršnihkoli taktičnih sprememb, kar zadeva druge menjave med Kotnik Jesihom in pa Neškovićem. Zdaj, še naprej napadajo gostujoči nogometaši in poizkušajo predvsem preko napadalca Jana Konečka, ki je sedaj na tleh, ampak upajmo, da bo z njim vse v najlepšem redu. Ja, Koneček mislim, da bo brez težav lahko nadaljeval tole srečanje, na katerem smo videli do sedaj dva rumena kartona, Florian Mal in pa Blaž Urbanija sta ga prijela pri ekipi Moravč, medtem ko domači nogometaši še vedno brez rumenega kartona, Blaž Škof pa je s tremi rumenimi upozorili zaenkrat edini nogometaš, ki je v nevarnosti, da bi naslednjo tekmo, ki jo bodo igralci Ašekaja odigrali prihodnji teden 24. maja proti Svobodi iz Kiselca, bil tisti, ki bi moral počivati tekmo. Skus podaje v kazenski prostor, to da izbil je Branko Sviler, in sedaj pa Denis Kaltak in vse skupaj je razčiščeno in morda priložno sedaj za številko 13 za Janja Neškovića, ki je imel v preteklih tednih nekaj težav z poškodbo zadnje stegenske mišice, ampak upamo, da je sedaj z Neškovićem vse v najlepšem redu in da bo lahko odigral tole tekmo do konca. Znova priložnost in napad za Jana Končka. Toda še naprej dobro nanj čuva Tomaš Horvat in še naprej ostaja pri rezultatu 1-0. Torej, ekipo oziroma športnike Univerze v Ljubljani čakajo igre v Rotterdamu, igre Univerz. Kot je današnji gost dr. Milan Žvan, predsednik Športne zveze Univerze, v Ljubljani že omenil bo poleg nogometa še kar nekaj predstavnikov drugih športnih panog. Za nogometaše oziroma za Univerzo pa je zagotovo tudi nekako prestižno, da ima svojo nogometno ekipo, ne glede na to, kakšen rezultat bodo dosegli na igrah v Rotterdamu. Se popolnoma strinjam z vami. Ni samo stvar udeležbe, pri nogometu je tudi seveda za prestiž. Pa tudi bom rekel priložnost, da se zdaj prvič pravzaprav pomerimo tudi na mednarodni sceni, da vidimo, kaj tukaj znotraj te pomeni študentski nogomet. Poglejte, upam, da ne bo to, da bomo to priložnost dobro izkoristili in da seveda ne bo zadnja. Ne na zadnje se nam približuje tudi na mednarodna tekma v našem domačem okolju, namreč prihajajo študenti Londonske univerze, ki so v okviru potovanj po Južnji Evropi, seveda si ne zaželeli, torej ja, seveda zaželeli primernega nasprotnika tudi v nogometu in tudi to vidim kot priložnost, da pravzaprav ocenimo naše znanje v primerjavi z mednarodnim. Povejmo, da bo ta tekma odigrana sredi junija in sicer datum mislim, da je rezervirani ali 17. ali 18. junij, ko se bo ekipa Ašek Bravo po tisti revijalni tekmi proti univerzi iz Maribora 26. maja pomerila torej na drugi tekmi proti
londonski univerzi, no, to pa jih čaka, kot rečeno, na začetku avgusta še potovanje v Rotterdamu, sedaj pa nekaj zmede v kazenskem prostoru domače ekipe, vendar Branko Svilar je vendarle zanesljivo prišel do tele žoge in morda priložnost za Neškoviča, vendar izgubil je žogo ob Juretu Orehku. Medtem je bila izvedena še ena menjava pri gostujoči ekipi, sicer prva, iz igre je odšel Florian Mal, v igro pa je vstopil Rok Zore. Torej, ljubljanska in pa mariborska univerza zagotovo sodelujeta tudi na drugih področjih. Je v športu poleg tele nogometne tekme 26. maja še kakšno drugo sodelovanje med univerzama? Nažalost ga je bolj malo, moram reči. V zadnjem času se na mariborski univerzi so se zgodile kar takšne temeljite spremembe, ki niso v šport, ki niso v prid športni dejavnosti študentov na njihovi univerzi in univerzitetna športna zveza, torej mariborska univerzitetna zveza, ki je odgovorna za športno tekmovalno dejavnost študentov, ne more najti pot iz te slepe ulice, kamo so zašli. Sedaj, če gledam to zdaj z vidika Slovenske univerzitetne športne zveze, kjer seveda Univerza v Mariboru bi morala na ustrezen način ali pa najmanj kar je enakovreden način participirati pri študentskem tekmovalnem športu, se to ne dogaja. In, poskušamo s skupnimi močmi najti seveda rešitve, ampak zaenkrat nismo našli še prave poti. No, je pa že res, da imamo prvo pripravljeno oziroma je napovedana prva ponovitev te revijalne tekme, kajti Ljubljanska in Mariborska univerza se bosta v reprezentančni sestavi v nogometu pomirili še na začetku oktobra letošnjega leta, torej na začetku prihodnjega študijskega leta, ko bodo študentje oziroma ko bo Univerza v Ljubljani vrnila obisk. In sicer bo tekma odigrana v Ljubljani, torej v sklopu začetka novega študijskega leta. No, sedaj pa bomo videli lepo priložnost za ekipo AŠK Bravo in mislim, da tudi tretji rumeni karton, tako je Jožef Kunaver, je prejel tretji rumeni karton pri ekipi Moravč, kajti in sedaj bomo videli, kdo se bo odločil za strel. Ponavadi pri AŠK-ju takšne proste strelje izvaja Luka Đukić, ki je danes že dosegel zadetek in bi lahko v primeru uspešno izvedenega prostega strela prišel do 11. zadetka in s tem znova postal sam najboljši strelec ekipe AŠK, kajti trenutno sta Siniša Marinović in pa Luka Đukić s po 10 zadetki najboljša strelca ekipe AŠK. Takole je tudi Jani Nešković pri žogi, tudi Denis Skaltak in pa Luka Đarec, trije nogometaši, ki prihajajo iz različnih okolij. Daniel Katič je Zasavec, medtem ko Luka Đukić Ljubljančan, medtem ko Jani Nešković prihaja z Primorske. Torej, poglejmo, kdo se bo odločil za tale strel. Jani Nešković se je odločil in zadel. Nešković do svojega drugega zadetka v dresu ekipe AŠK. Jani Nešković, dvakratni zmagovalec med mladinci v državnem prvenstvu kot član Nove Gorice, pa je sedaj povišal rezultat na 2-0 proti ekipi Moravč, kajti dobro je preko živega zidu izvedel tale prosti strel in Jani Nešković je tako na svoji peti tekmi upisal drugi zadetek v dresu ekipe AŠK. Kakšen je vaš pogled na tale zadetek? Lep zadetek je bil, pravzaprav sem bil malo presenečen. Tako sem razmišljal, kam bo pravzaprav usmeril svoj udarec, mislim, da bo šel na drugo stran, je pa šel v bližnji kot in mislim, da sem bila tudi pričakovanja vratarja takšna kot moja. Ja, in presenetilo je 43-letnega Aleksandra Menzingerja, a kljub temu takšen rezultat roko na srce je bil pričakovan 2-0. No, podobno se je razvijala tudi zadnja medsebojna tekma, ko so igralci AŠK-ja vodili z 2-0 že po prvem polčasu, pa so na to prejeli gol v 88. minuti
do tam je še nekaj časa, ampak bistveno je, da ekipa Ašek še naprej kaže svojo dominacijo oziroma, da nadzira potek srečanja in tako si lahko tudi na 18. zaporedni prvenstveni tekmi obeta tudi 18. zmago v letošnjem prvenstvu. Za prihodnjo sezono še ni točno določeno, kje oziroma v kateri ligi bo ekipa Ašek igrala, kajti spremenil se je sistem tekmovanja v tretji slovenski nogometni ligi, zato še vedno čakamo na popolnitev vseh mest v tretji in na to seveda posledično tudi v četrti ligi. Pa me zanima, z vidika univerze je verjetno pomembno oziroma je univerzi v interesu, da ekipa Ašek pravo igra v čim višjem nivoju slovenskega nogometa? No, to na tak način. Predvsem bi se mi pazilo za nogometaše na nek način krivično, da ne bi mogli napredovati v višjo ligo. Namreč, sami ste omenili, da so v tej sezoni v 17 tekmah dosegli 17 zmag in ne morem si predstavljati, da bi v naslednji sezoni zaigrali z enakimi nasprotniki, s katerimi so na tako, bom rekel, superioren način prikazali svojo premoč. In jaz še vedno računam na razumevanje nogometne zveze, da bo to prepoznala in omogočila našem klubu vse napredovanje v višjo ligo. To je, se mi zdi, najbolj pomemben vidik seveda. Je pa jasno, da če gledamo z vidika univerze, jasno tudi pomembno, da v višji ligi, kot imamo svojega predstavnika, bolj bo postal nogomet prepoznavn med študenti, več študentov se bo vključevalo vanj in tudi to je morda priložnost in poskus, da bomo pridobili na štadionu tudi več študentov kot gledalcev. Medtem smo videli še eno lepo priložnost za domačo ekipo. Siniša Marinović je lepo podal z leve strani, toda Luka Đukić je bil ravno toliko uviran, da ni mogel sproščeno ustreliti proti nasprotnikovim vratom in še naprej ostaja pri 2-0. Tako lepo izkušajo igralci Moravč priti čez sredino. Vid Gabriel je za trenutek zaustavil Jureta Orehka. Tako lepo izkušajo tudi streli odaleč, ampak zaenkrat brez težav za Jana Zibelnika, no, razen tiste priložnosti v 57. minuti, ko je bil Jan Konček praktično sam pred vrati, pred praznimi vrati ekipe Ašek, a ostalo je pri brez zadetka, ostalo je pri rezultatu takrat 1-0 za Ašek, na to pa Jan Nešković, ki je dosegel svoj drugi zadetek iz prostega strela in tako ekipa še ko jo vodi z 2-0. Znova priložnost za Sinišo Marinovića, da dobro je posredoval Jure Vesel in ostaja pri 2-0 in žoga za Moravče. Univerza v Ljubljani, kot se omenila, se obada oziroma ima med svojimi študenti precej veliko športnikov, ne samo v nogometu, tudi v drugih panogah. Je pa študentski šport, recimo v smislu mednarodnih uspehov, kar precej dobro zastopan. Ja, zelo. Poglejte, mi smo bili v zadnjem desetletju izbrani za najboljšo univerzo zadnjega desetletja po športnih dosežkih. Univerza v Ljubljani ta laskavi naziv ni prav dobro kapitalizirala. Jaz celo mislim, da mnogi torej študenti in delavci na univerzi tega sploh ne vedo. Namreč to je bila idealna priložnost, da bi to močno priznanje, ki smo ga dobili z uspehi na mednarodnih tekmovanjih in je bila nagrada podeljena pred 3 leti na Dunaju, mogli usmeriti bolj v marketinškem smislu, zato da bi pridobili več študentov v športne aktivnosti. Nekako nismo to uspeli narediti, najbrž smo največ krivi sami, pa tudi okolje nam morda po tistem času ni bilo dovolj naklonjeno, namreč nekako je sovpadal ta laskavi naziv potem z
bolonsko transformacijo in z ukinitvijo športne vzgoje kot rednega predmeta na eni strani in na drugi strani tudi vse splošno, bom rekel, krizo, družbeno, tudi politično seveda. In to so bila v glavnem dva razloga, da tega nismo tako izkoristili. In no, od takrat naprej seveda je pa, so pa veliki stroški tekmovanj in potovanj prizadeli športno zvezo do te meje, da danes se ne morem več ponašati s takšnimi primerljivimi rezultati, kot je bilo to preteklo desetletje. Upajmo seveda tudi, da morda s pomočjo ekipe ASEK Bravo, da se takšni rezultati v prihodnje dvignejo, seveda je za vse skupaj potreben čas, ampak seveda potrebno je nekje začeti in mislim, da predsednik nogometnega kluba Darko Klarič in pa odgovorni na univerzi ob sklenitvi tega sporazuma in medsebojnega sodelovanja seveda želijo predvsem pridobiti tako ena kot druga stran in predvsem, da mladi športniki oziroma mladi študentje imajo na prav način, lahko rečem, zabiti prosti čas oziroma ga primerno izkoristiti. Sedaj imamo še menjavo in sicer pri tretja menjava pri domači ekipi Luka Đukić odhaja iz igre. Strelec prvega zadetka, no, v igro pa prihaja mladi Aljaž Škrinjar. Gre za komaj 19-letnega nogometaša, ki ima sicer, oziroma 18-letnega, ki še ima status mladinskega nogometaša, igra oziroma prejšnjo sezono je igral za mladinsko vrsto ekipe NK Bravo in tako je danes Aljaž Škrinjar v zadnjih nekaj minutah dobil priložnost, da pokaže svoje sposobnosti tudi v članski ekipi. Ja, več takšnih nogometašev bi moralo biti iz mladinskih vrst nogometnega kluba Bravo, ki bi si želeli nastopiti v članski ekipi. V tem bi morali videti perspektivo, no sedaj pa še ena priložnost za domačo ekipo, vendar pravočasno izvrat Aleksander Menzinger in ostaja pri rezultatu 2-0. Torej Aljaž Škrinjar, ki je zasedel mesto desnega bočnega branilca, pa bo tako nekako manjši vzor vsem igralcem, ki bi želeli oziroma ki bodo pokazali željo in interes, da bi nastopili za člansko ekipo ASEK Bravo. Tekma se počasi bliža koncu in mislim, da je zmagovalec že znan, 2-0 vodi ekipa ASEK-ja, ki je tudi v drugem polčasu nadzirala sam potek tekme in gol dosegla sredi drugega polčasa. Jani Nešković, naj še enkrat povem, je bil strelec tega drugega zadetka. Še vedno pa je z mano na komentatorski tribuni tudi dr. Milan Žvan, s katerim razglabljava predvsem o študentskem športu in predvsem o željah in pa razvoju študentskega športa, ki se je z ustanovitvijo ekipe ASEK Bravo tudi nekako razvil v nogometu. Bi morda lahko celotna družba oziroma tudi ostali nogometni klubi kaj več naredili v popularizaciji študentskega športa, recimo, ko govoriva o nogometu? Ja, na to se, moram reči, da nimam pravega odgovora, niti se dosti na to ne razumem, ne, ampak ocenjujem, da še študenti primerno vključujejo v te športne dejavnosti. Veste sami, da pač je nogomet jasno prednjači in je pač najbolj popularen in zaenkrat je tale priložnost in poskus sodelovanja z ASEK Bravo tist, ki je za začetek verjetno dovolj, ampak pričakujem pa in tudi upam, da bomo na tak način postavili zdo tudi drugim klubom, ki bodo uspeli kasneje privabiti študente tudi v svoje vrste. Škrinjar je sedaj prvič pri žogi, odkar je vstopil v igro. Luka Đukić, Timotej Kotnik Jesih in pa Daniel Katič so zapustili igro pri domači ekipi. Škrinjar, Gabriel in pa Nešković pa so vstopili. Na klopi ima še trener Goran Stanković, še Jureta Slomška, ki bomo videli, ali bo dobil priložnost v zadnjih minutah tele tekme ali ne. Kakorkoli, študentje
pa so zagotovo, recimo, vi kot dekan fakultete za šport, vsi seveda imate praktično med svojimi študenti praktično same športnike, ampak iz drugih fakultet lahko povezujemo aktivne športnike, da so nekoliko uspešnejši oziroma je kot študenti manj težav z njimi kot pa tisti, ki se praktično ne ukvarjajo športom in razmišljajo v prostem času samo pač o drugih stvarih nepovezanih študijem. To je res. Poglejte, številne študije, narejene tako doma kot v svetu, so pokazale, da so tisti ljudje oziroma študenti, ki se ukvarjajo športom, ali pa če gremo še eno stopno niže, tudi tisti učenci, ki se ukvarjajo športom, uspešnejši pri študiju. Namreč, pogledajte, šport pač razvija preprosto tiste vrednote, ki so sicer potrebne v življenju in seveda tudi v študiju. Tukaj gre predvsem za delavnost, odgovornost, disciplino, dominantnost, spodbuja seveda šport, ki so potrebne tako rekoč vsaki sleherni človekovi dejavnosti. In zato je tako pomembno, da se študenti ukvarjajo športom. In prej, ko ste me vprašali, kako bi pravzaprav si želel, da bi tudi drugi nogometni klubi oziroma druge sredine poskušali generirati tak način dela, kot ga imamo mi v Ljubljani. Ja, točno to je, kar si želim, da bi tudi te druge univerzitetne sredine, tako Maribor, Gorica, kot tudi seveda Koper, se povezali z lokalnimi športnimi klubi in poskušali ta model povezovanja, kot smo ga ustvarili v Ljubljani, udejanili tudi v svojih okoljih. No, na tak način bi potem res verjetno lahko ti študentski centri postali tudi uspešni na športnem tekmovalnem področju. In med sabo bi verjetno ta rivaliteta bila še nekoliko večja in vse skupaj bi se najverjetneje z leti vse stopnjevalo. Točno tako, ravno konkurenčnost med njimi, med posameznimi univerzami bi bila tista, ki bi spodbujala še močnejše sodelovanje in pa seveda, kar je najbolj pomembno, število udeležencev v športu. Sedaj morda eden bolj grobih prekrškov na tele tekmi. Trčila sta Blaž Urbanija in pa kapetan ŠK Bravo Branko Svilar. No, pred tem leprostim strelom za ekipo Moravč pa še menjava na strani gostov. Poglejmo, iz igre odhaja Jure Orehek, medtem ko bo v igro vstopil nogometaš. Samo trenutek, mislim, da gre za Roka Žučka, nogometaš številko 14, tako je, no pred tem pa še rumeni karton, mislim, da za igralca številka 7, Jožef Kunavar že ima rumeni karton. Vsak trenutek vam bom lahko sporočil, kdo je prejel rumeni karton, važno je, da sedaj pri žogi igralci Moravčki poizkušajo takole strelom z roba kazenskega prostora, udaril je Jožef Kunavar. Rumeni karton pa je pri domači ekipi prejel kapetan Branko Sviler, najverjetneje zaradi ugovarjanja glavnemu sodniku Luki Klančarju, ki pa se ne pusti nekako provocirati in za voljo tega je tudi kapetan ŠK Bravo prejel rumeni karton. Torej prvi nogometaš ŠK je z rumenim opozorilom, Branko Sviler pa je sedaj pri treh rumenih kartonih in o primeru naslednjega rumenega kartona bo moral kapetan ŠK-ja počivati eno tekmo. Znova v napadu domače ekipa, mislim, da so sedaj Moravčani igrali z roko, tako je prosti strel bo sedaj z leve strani. Siniša Marinović ga je hitro izvedel, Kaltak in pa sedaj Branko Sviler, ki se je odločil za strel, vendar je bil nekoliko nenatančen in ostaja pri rezultatu nič oziroma 2-0. In počasi bomo videli tudi zadnji sodnikov Žviž, ki že pogleduje na uro in 18. zmaga na 18. prvenstveni tekmi za ekipo ŠK Bravo je praktično pred vrati in zagotovo bo tudi predsednik Športne zveze Univerze v Ljubljani, dr. Milan Žvan, zadovoljen s tole 18. zmago. Ja, prav gotovo. Pa še spodbudila mi ta tekma, da bom večkrat se držil kot gledalec, namreč
nisem prav pogost gost, ne, in nisem prav razgled tudi svojim študentom, ne, ampak prav gotovo pa me bo prihodnost pot večkrat donesla na naš stadion. Ampak morda upravičilo, v vaše upravičilo gre verjetno, da ste, da prihajate vendarle iz smučarskih vrsti, ne iz nogometnih. No, to je res, ampak nogomet me, kot rečeno, na vse zanima, tako da bom večkrat prisotni do prihodnosti. No, to je tudi nam veliko veselje. Ob tem pa naj tudi vse ostale gledalce, ki nas spremljate na spletni strani nk-bravo.si in pa na treh lokalnih televizijah Arena TV, Sponka TV in pa RTS, povabim, da tudi vi pridete na tekme ekipe ŠK Bravo, torej vse domače tekme v spomladanskem delu letošnje sezone. Prenašamo, no, sedaj pa obetavna akcija domačih, vendar ni se išlo, da bi žogo prejel Jani Nešković in znova je ostalo brez zaključnega strela. Torej naj vas še enkrat povabim, če je le mogoče, pridite na osrednje igrišče športnega parka v Ljubljani, kjer se je danes zbralo kakšnih 50, morda 70 ljudi, ampak upajmo, da bo s prihodnjo sezono, ko bo ekipa ŠK Bravo igrala najmanj v četrti ligi, morda celo v tretji, če jim bo dovoljeno igrati kvalifikacije za tretjo ligo, potem pa upajmo, da bo nekoliko večja obiskanost tudi na tekmah ekipe ŠK. Še ena menjava pri gostujoči ekipi, iz igre odhaja Nejc Matečko, v igro pa je vstopil nogometaš številko 15, to pa je Aljaž Žavbi. Torej, po tri menjave na vsaki strani. Mislim, da ima gostujoči trener Martin Bizil še eno menjavo. Kakorkoli, tekma je praktično odločena. Naj pa vas že sedaj povabil na predzadnjo tekmo ekipe ŠK Bravo v letošnji sezoni, na predzadnjo domačo tekmo, in sicer 1. junija se bosta namreč pomirila ekipa Bravo in pa Vir na temle stadionu, na to pa še zaključek 21. kolo Lige MNZ Ljubljana, ko bo ekipa ŠK Bravo doma gostila NK Dolomite in s tem se bo zaključila premierna sezona ekipe ŠK Bravo, ki je sestavljena študentov Univerze v Ljubljani in pa nekaj izkušenih nogometašev. Torej, pred tem pa se bo ekipa pred zadnjima dvema domačima tekmama, pa se bo ekipa odpravila še v Kisovec, v Zasavje, k Svobodi, kjer bodo odigrali zadnjo gostujočo tekmo v 19. kolu. To bo prihodnjo soboto 24. maja na dan finala Lige prvakov med Realom in pa Atletikom. Kot ljubitelj nogometa, kot ste omenili, boste verjetno pospremili letošnji finale Lige prvakov med Realom in Atletikom. No, te priložnosti mislim, da ne smemo zamuditi nihče od nas, ne, ki je kakorkoli povezan s športom in še posebej z nogometom. Pa prav močno bom držal pesti za Atletiko. Potem ste verjetno tudi včeraj držali pesti za Atletiko, ko je osvojil naslov državnega prvaka v Španiji. Vsekakor. Torej, po Evropi je praktično že v vseh velikih ligah znan zmagovalec, naj samo na hitro naštejem v Španiji včeraj kot zadnji od peterice največjih evropskih klubskih tekmovanj je Atletico osvojil naslov španskega državnega prvaka, prevzel je primat Barceloni, prav na zadnji tekmi na Camp Nou je bil rezultat 1-1. V Angliji je nesrečno izgubil Liverpool in prepustil naslov Manchester Cityju, medtem ko je v Nemčiji z največjo lahkoto med vsemi petimi najmočnejšimi evropskimi ligami znova slavil Bayern. Po včerajšnji pokalni zmagi proti Borussii iz Dortmunda so drugo sezono zapored prišli do dvojne domače krone. V Italiji je tretje leto zapored zmagal Juventus, medtem ko se je v Franciji naslova državnih prvakov veselil Paris Saint-Germain. No, medtem pa je Luka Klančar odpiskal konec srečanja 18. kola Lige MNZ Ljubljana. Ekipa ŠK Bravo je zmagala proti Moravčam z 2-0. V 6. minuti je zadel Luka Đukić, ki je dosegel svoj 10. gol v prvenstvu. V 67. minuti pa je bil svojim drugim golom za ekipo ŠK Bravo uspešen Jani Nešković in tako postavil končni rezultat ŠK Bravo 2, Termit Moravče 0.
Ob tem zaključku bi se rad zahvalil tudi doktorju Milanu Žvanu za njegov čas, ki si ga je vzel za ogled tele tekme in predvsem za predstavitev študentskega športa Univerze v Ljubljani. Hvala tudi vam. Zaenkrat pa, za zdaj pa bodi dovolj, torej naj vas povabim še enkrat na naslednjo domačo tekmo 1. junija letošnjega leta, ko bo Bravo predzadnjo ekipo oziroma predzadnjo tekmo igral proti Viru. Z moje strani pa za danes bodi dovolj. Hvala za vašo pozornost, lep pozdrav in nasvidenje.